Med nami je tudi predsednik DSOS Slovenija, Karel Erjavec, ki hiti z enega sestanka na drugi sestank, zato sem rekel, da nimamo tog naroda, sam plakate dal, ampak prava človeška beseda. Predsednik, izvoli. Bravo, sam lep pozdrav zlasti članicam in članom stranke DESUS, simpatizerjem, poseben pozdrav tudi invalidom in vsem, ki ste danes tukaj se zbrali. Dobar dan, Kastilijo, ne poznate? Dobar dan. Najbolj napavljamo. Ja, da zaspim na vaši radi. Tako, 400 evr imam. A ste dobili 150 evrov? A ste dobili 150 evrov? A sem Janšo stisnil? Prej sem učila, gospod minister Erjavec. Vidite, eno vprašanje, samo če dovolite, zelo hitro. Ko bote uspel, da bo se blagajna upokojenska učistila vseh zadev, vse ven in pomenka samostojni, bote videli, da bo boljši za upokojence. Tega je Janša pred 2 leti obljubil, pa do zdaj ni naredil. Gremo še tem une upokojence pozdraviti, une invalide. Številka ena. Ena, to pa vsak ve. Dedi so spomni. Najboljši, ne? Gospod Erjavec, ne bom, da boste zbagal. Ja, bomo. Janši se pa ne da. Ne, nobenmo. Jaz se nobenmo ne dam, ne Janši, ne pa. Ker Janša je najslabši od vsih, ki je notri. Mi v svojem programu se bomo zauzemali za starejše, za upokojence in tudi za invalide. Zato je zelo pomembno, da pridemo v naslednjo vlado in skušamo nekaj storiti. Ker biti v opoziciji in samo kritizirati, upiti, jokati, to nič ne pomaga, s tem namo nič spremenili. Zato pričakujem vaše glasove. Upamo, da boste tako močni, da boste se lahko vrani. Ja. Držimo pesti. Trdno. Gospod Erjavec, če pa ne, pa gremo stari tenkisti v boj naprej. Če smo še. Tako, ja. Bomo. Lado. Zato smo pa te. Dobar ti. Dobar ti. Dobar ti. Nas je samo 4 poslance, 1 minister, pa še tako vsak dan napadajo, tako da je dobro, da sem minister za obrambo, da se lahko uspešno obranim. In jaz vam zagotavljam, če bom v vladi, če bodo naši poslanci v državnem zboru, mi se bomo še naprej borili za vas, za socialno državo, za javno zdravstvo. Vi ste ustvarili to državo, 40 let ste garali, pustili svoje žulje, sedaj pa vse to, kar je bilo ustvarjeno, pa neki tajkuni privatizirajo. Mi nimamo tajkunov, mi nimamo kapitala, imamo pa vas upokojence, vas delavce, vas invalide in prosim vas za podporo. Hvala, da ste me poslušali, moram že spet naprej jeti. Ne boste verjeli, kam grem. Zopet se grem brant pred temi patrijami. Thank you.